Ja sam bio vernik znanosti i pri svojih studentih na fakulteti za računalništvo dejansko opažam to vero, to zaverovanost, to občudovanje tehnologije. Danes smo enega slišali, da ga navdihuje tehnologija v pozitivnem smislu, seveda. Ko sem bil študent, še ni bilo večine teh tehnologij, imeli smo računalnike, dokaj primitivne, v primerjavi z današnjimi računalniki so bili res zelo, zelo primitivni, pa kljub temu sem bil vernik, navdušen nad to tehnologijo, takrat še nismo imeli interneta, nismo imeli mobilne telefonije, nismo mogli v vsakem trenutku vedeti, kje točno se nahajam s pomočjo GPS-a in podobno. In mladina danes se navdihuje, se navdušuje nad to tehnologijo in je v nekem smislu zaslepljena. In ima občutek, da znanost zmore prav vse. No, s časoma sem videl, da znanost pravzaprav res ne more vsega, pa ne samo to. Bil sem zelo razočaran nad to znanstveno srenjo, ki sem jo pač vse bolj in bolj spoznaval. Opazil sem, da imajo popolnoma vsi človeške slabosti, tako kot neznanstveniki. So ljubosumni, so požrešni, so željni nekih odlikovanj, nekih priznanj in so željni denarja zelo. Znanstveniki, akademiki, za katere sem mislil, ja, to pa je tist vrhunec človeštva, oni bi nekako morali simbolizirati to, kar so dobri ljudje. Nažalost je slika precej slaba. Mogoče še bistveno slabša, kot če bi šel na vas med, ko rečem, običajne ljudi. Danes se ve, da je znanost biznis in nažalost je vse bolj in bolj biznis orientiran v profitni sistem. Nažalost je danes tako, da kapital diktira, kaj in kako se bo raziskovalo in s kakšnim namenom, pač da se poveča profit. Dejstvo je, da približno tretjina znanstvenikov na svetu na tak ali drugačen način služi vojni industriji. Žalostno dejstvo. In to so znanstveniki, to so doktori znanosti, to so profesori, akademiki. In seveda, poleg vojske imamo še druge lobije, ki jim služijo in ki diktirajo, kaj ne se raziskuje, kako ne se raziskuje in celo kakšne rezultate morajo pokazati. Znanost je dejansko lažno božanstvo. Kot verniki seveda mislimo, vsaj na začetku svoje znanstvene kariere, da je znanost vse mogočna. Božanstvo. No, danes smo že večkrat slišali, da temu ni tako. Znanstveniki dejansko ničesar ne dokazujejo, le preverjajo. In vse, kar dobimo, so le približki in tisto, kar danes velja, je jutri lahko preseženo celo škodljivo. Tisto, kar so nas pred 10 leti učili, kaj je dobro za nas, je danes dokazano škodljivo. In čez 10 let bo lahko popolnoma drugačno, kot nam danes trdijo, da to je pa dobro. Kot je Urban že povedal, univerzum je enostavno preveč zapleten. To je tako kompleksen proces, da mu naš razum niti blizu ne pride. Kaj pomeni znanstveno? Znanstveno pomeni samo to, da je pri razlagi nekega pojava bil uporabljen določen pristop. Samo to in nič več. Določen pristop. Če bi uporabil nek drug pristop, bi lahko dobil popolnoma drugačno razlago. Torej, kaj je znal, bil uporabljen določen pristop. Samo to in nič več. Določen pristop. Če bi uporabil nek drug pristop, bi lahko dobil popolnoma drugačno razlago.
Torej, kaj je znanost, na kratko, predalčkih, ne? Znanost modelira razlaga empirične podatke, to so merljivi podatki, in pazite, to ni realnost. Ne? Znanost nikoli ne bo mogla modelirati realnost. Samo neke poglede, neke projekcije, neke pravzaprav skromne izseke od te realnosti. Torej, dobimo na ta način teorije, ki opisujejo te meritve in seveda zahteva je taka, da so to ponovljivi, zanesljivi, objektivni pokazatelji. Ponovljivost pač pomeni to, ne, da res dejansko se lahko sredotočimo samo na nek zelo ozek pogled na realnost. Zato, da lahko to potem tudi ponovimo. Ne, če bi modelirali realnost se ne more ponoviti. Vsak trenutek je drugačen. Pred eno sekundo je to popolnoma drugačna situacija, drugačna realnost, drugačno stanje tega univerzuma. In to se nikoli več ne bo ponovilo. In znanost seveda uporablja statistiko, kar pomeni, da dokazov v naravoslovnih znanostih ni. Dokazi obstajajo samo v matematiki. V vseh ostalih znanosti imamo samo statistično preverjanje, torej neke približke. No in ta glavna zahteva današnje znanosti je ta, da tisti, ki definira in načrtuje eksperiment, da njegovi nameni morajo biti izključeni iz tega poskusa. To je iluzija, na kateri je današnja znanost grajena. Iluzija. Ti dejansko namena znanstvenika se pravzaprav iz poskusa nikakor ne da izključiti. Je protislovno, samo po sebi, takoj, na začetku. In še dodatna omejitev, ki pa je ključna omejitev znanosti, subjektivne izkušnje so nedosegljive za znanost. So nemerljive, so neopisljive in zaradi tega nezanimive za znanost, ker pač niso dosegljive. Ampak ne, ob tem znanstveniki naredijo še predpostavko, ker so pač nemerljive in nezanimive, so tudi nepomembne. No, to je pa zelo, zelo hud sklep, ki seveda nikako ne drži.